tega niso uspele izkoristiti. Zulič, Djaša Stanko. Še enkrat Stankova, tamle izključitev, zdaj Dragice Čono. Ni še konec tega obračuna, nespametna poteza Dragice Čono, tudi če bi se Stankova tu uspela rešiti, pa tudi če bi zadela, ne bi bilo tako slabo, kot je v tem trenutku. Dragica Čono iz igre, do konca srečanja je ne bo več. Tamara Mausar je zadela svoj 10. gol danes. 4x 7 metrov, 6x iz igre. Magdalena Ječimović tokrat ni uspela pripraviti senzacije z obrambo. No in zdaj se torej še enkrat več mora domača ekipa potruditi v napadu z igralko manj. Kajti Zlatko Saračević ne tviga več. V napadu ima samo 5 igralk. Čigirinova in Karločanova. Ikneva. A zdaj Čigirinova podaja proti Miloševičevi. Dobra obramba Krima, časa za preobrat, pa bo Brško ne zmanjkalo. Vstopamo v zadnjo minuto tega obračuna. Krimovke pa seveda lahko še malce znižajo ta zaostanek in to mora biti zdaj imperativ. Hitro zadeti, se na to vrniti v obrambo in morda še napadati točko. Tamara Mausar tule kliče soigralke. Časa ni več veliko, torej je Tjaša Stanko. Kaj zdaj v bistvu odigrati na postavljen napad in zaključiti v zadnjih sekundah za minus ena ali tvegati in morda izgubiti za 3 zadetke. Tule Zlatko Saračević, torej v zadnji minuti smo. Dogajali so se že rokometni čudeži. Domača ekipa je zigral komanj. Na nogah celotna tribuna vseh 2500 gledalcev. Tjaša Stanko, Cakalu, nezgrešljiva danes, pa zdaj Polona Barič. 27-26. Upanje umira zadnje. Pa poglejmo, kako se bodo zdaj Hrvatice lotile tega. Visoka je obramba Krima, ampak ni popolnega presinga. Tule pa izgubljena žoga. Tjaša Stanko gre v protinapad in zadeva. 27-27. Še zadnjih 15 sekund v Koprivnici. Kakšna zgodba. Minuta odbora, pa pred zadnjimi sekundami. Tule bomo še pogledali, kako je Tjaša Stanko ukradla žogo in na to drvela proti zadetku za 27-27. Zdaj pa kratek oglas. Drama v Koprivnici, tule še enkrat Tjaša Stanko. Čeprav je zgrešila marsikaj na tem obračunu, je bila tule izjemno dobro postavljena in seveda Krivoke lahko tu pride še do zmage, še naprej igra Podravka z igralko manj in tudi samo s 5 v napadu zadnje sekunde tega obračuna. Ikneva z ogromne razdalje, tule Miša Marinček ni uspela pobrati tega odbitka in še napad in pogledamo, ali je dovolj časa, ni točka. Bo tole za Krim, ampak še 9 metrov, ko imajo igralke Podravke. Če bo šlo vse tako, kot mora iti, tu seveda ne bo več spremembe izida. Upajmo, da Ikneva ne bo pričarala kakšne mojstrovine z 9 metrov. Miša Marinček na golu in pa živi zid na liniji 6 metrov. Ikneva, ni gola, točka Krima. Kakšna tekma, povratek Ljubljančak in ogromna točka v boju za napredovanje iz skupinskega dela. Kratek oglas. Kratek oglas.